Dobar dan. Dobar dan. Premier gre proti Berlinu. Kako razumeti to gesto, da odhaja najprej na obisk k Angeli Merkel na vabilo, ne, treba dodati nemške kanclerke. Je to kakšna sprememba slovenske zunanje politike, zunanje politične usmeritve ali je to gesta kontinuitete? To je večna skušnjava nas, kadar ne poznamo vseh dejstev, ne, da poskušamo razložiti stvari, ki jih pravzaprav čisto natančno ne vemo. Je pa možno ta podatek razgraditi v dve različne komponente. Ena je čisto interesna, verjetno, ne? Se pravi, kako med Nemčijo in Slovenijo zavrteti gospodarske posle potem, ko se na oblast spravila pač nova garnitura, ne? Drugo bi bilo pa mogoče uvrščati verjetno evropsko geopolitiko, ker Angela Merkel vendarle je nek varuh, ne? Varuh te unije, ne? Vendar, kada ta angel varuh pereščke zgubla iz svojih krilc. Ja, to, mislim, ta slika je zdaj izredno zanimiva in dobro, generalno, če rečeva, kar se tiče našega premijeja, je naslonjenost na Nemčijo pač dejstvo, ki ga lahko ocenjujemo, lahko ga pa pač ne. Rečemo, to pač tako je, ker je ogromno gospodarstvo odvisnega od izvoza v Nemčijo. Tradicionalno gledano, če bi pa eden mene pač osebno vprašal, je to dobro, je to slabo, bi jaz rekel, da zdaj se je izkazalo, da je dobro, ne. To je pač ena stvar, ne, druga je pa pač ta, da Nemčija do zdaj dejansko je figurirala kot Amerika številka dve in njena demokracija po moji, ne vem, percepciji je bila boljša od ameriške same, ne, do zdaj, ne. Ja. In verjetno še je, domnevam, ne, ker ameriška praktično od takrat, ko je Nemčija šla po drugi svetovni vojni postavljati, pa do današnjega dne je samo slabela, ne, ameriška demokracija kot taka, ne, ker se je podrejala pač kapitalu. Nemška je pa funkcionirala. Zdaj z naraščanjem glasovne moči oziroma politične moči AfD-ja, skrajne desnice, ne, pa nisem več tako prepričan, da Nemčija ima še dolgo prihodnost zelo, zelo zanesljive demokratične države in zdaj pač nemški mediji že celo tako delač ugibajo, da bodo pač deželne volitve oziroma volitve pokazale, na Bavarskem, ne, se zdaj na Bavarskem, so rekli, oni zdaj pravijo Bavarska pa Hessen, bo pokazalo, ali je unija CDU pa CSU sploh še realna, oziroma, ali ne bo po toliko desetletjih sploh razpadla, ne. To pa je to in če se bi to zgodilo, seveda potem bi zelo verjetno Evropa postala na nek način ogrožena, ne, kot ideja, ne. Greva nazaj, ne, pravi Šarec, premier, greh Angeli Merkel. Zdaj, zanimivo se upada, ne, ta obisk v Berlinu z ambicijo, da gre Slovenija v nov rožarski šoping. Ogledane imamo ene modele Boxer, uh-huh, ne, ki tej Boxeri pa tako lastniško, ne, se nekje na Bavarskem, ne, prav na Bavarskem, ne, se steče, ne, se pravi... Po Patri Boxer, ne, Boxer. Ja, ne, se pravi, ne gre po mojem, ne, po moji oceni ta obisk konc tedna ni zgolj vljudnostne narave, ali pa dajmo se predstaviti, ne, ali pa dajmo potrditi naše načelne zaveze evropski ideji, oziroma ne gre za neke abstraktne reči, pač pa ne bo na dnevnem redu verjetno, ne, tudi kaj bolj praktičnega. Ne, s praktičnim ni seveda nič narobe, če, to namreč zdaj se pogovarja o igri koristi. Ne. Ja. Se pravi, če se to na najvišji ravni dogaja v smislu politične legitimacije, ne, s tem nič narobe, če dejansko je obojestranska korist, ne, če ni samo enostranska korist. Ne. Zdaj, ne vem, majhen me je mutilo takrat, ko je Hrvaška imela svoj nemško lepo rečeno tehtl-mehtl za vojaškimi nakupi v Izraelu, ne, v zameno pa dobivala potem podporo pri obeleževanju oluje, ne, in tako. Ne. Mm-hmm. No, to sigurno, da ni v redu smer razvoja. Ne. Zdaj, če sta pa slovensko pa nemško gospodarstvo prepleteni do take mere, kot tudi sta, ne. Mislim, en lep del našega izvoza je vezan na Nemčijo. Ne. Največji, ne. Pa se mi ne zdi popolnoma nič narobe, če se v tem duhu pa
tudi preferira recimo določene nakupe v nemškem prostoru, če seveda to je dejansko pač pod v interesu nemške ekonomije ali kakorkoli že. Seveda mora biti pa stvar transparentna, da se ne bo spet zgodilo to, kar se je s Patrio, ne? Kakšne podkupovanje te stvari. Zdaj netko vtis obstaja, a veš, o nekih harmoničnih odnosih med Republiko Slovenijo in Nemčijo. Nemčijo, ja. Ja. Zdaj, ponoč, ne, z torka na sredo, so se okoljski ministri dobili in so razpravljali o tem, kako postaviti okoljske standarde, izpuhi, CO2, toplogredni plini, avtomobili, gor pa dol, ne, v luči podnebnih sprememb. Tam, ne, se je skazal, da da je Evropa konfigurirana nekoliko drugače, ne, kot se zdi. Ne. Se pravi, Francija je bila za zaostritev okoljskih standardov, Nemčija je bila do tega zadržana. Ne. Zdaj, zakaj? Ne, zaradi tega, ker Nemčija ima močno industrijo. Močno avtomobilsko industrijo. Ne. Slovenija, ne, recimo, se je tle postavila na pozicijo, da je treba okoljske standarde še zaostriti in je celo na sestanku glasovala proti predlogu, ki je bil kompromisne narave. Ne. Se pravi, v tem 27-28 članskem gremiju, ne, je 8 držav Skandinavci na čelu, ne, bilo proti, relativno redko se zgodi, ne, da bi Slovenija pri kakšnih tovrstnih predlogih glasovala proti. Novi okoljski minister, ne, je zgleda tam tja prišel z neko oceno, da je treba za varstvo okolja, za varstvo zraka, za varstvo oziroma v teh procesih zmanjševanja klimatskih sprememb narest nekaj več. Ja, zato potegnu z v dobrem z pomenu besede, krilom, ne? V dobrem pomenu besede z radikalnim, ja, radikalnejšim, ne, krilom Evrope. Ne? To se dogaja tudi v kontekstu tega poročila, ki je prišlo ta teden, ne? Da češ, ti boš verjetno zdaj bolj vedel, kaj imam v mislih, kot jaz sam, ampak prišlo je neko poročilo, ki so ga vsi čakali, pa so ga potem tudi vsi časopisi in pa vsi mediji na svetu na nek način komentirali, gre pa za oceno, ne, da je treba za 1,5% spustiti, za 1,5 stopinje spustiti svetovno temperaturo, potem bomo nekako prišli na zeleno vejo. Ne. Se pravi, po domač povedano, svet rešiti je realno, ne, je bilo sporočilo. Svet zamočiti pa tudi, ne. In pa še bolj realno. Še bolj realno. Ja. V tem kontekstu se verjetno dogajajo tudi take konference. Ali pa svet poplavt, ne, pa ja, še bolj realno, ne. Ja, ker dejansko, če naredimo realen načrt, ki je zeleni načrt, ne, kot sprej rekel, radikalnih držav v dobrem pomenu besede, pomeni, da lahko trende pregrevanja obrnemo do še vzdržne mere. Ne. To je bilo sporočilo. Ne. Ja. In se mi zdi, da se ti ministri potem že pač odzivajo na to. Ne. Mislim, lej, Amerika se ne, a ne. Trump to ignorira, recimo. Ja, mislim, po drugi strani pa tako, ne, veš, da pri tej okoljski zgodbi, ne, morda ni nepomembno, ne, veš, ja, da so pa nekateri ključni finančni centri tega planeta, ne, na morski gladini nekaj metrov, ne, in imajo težavo, ne, če se bo treba do novega nebotičnika svetovnega trgovinskega centra prepelati v Benetkah. Ja, z gondolo. To bo zadrega, ne? Veš, če bodo tam na mest aveni kanali kot v Amsterdamu. Ne? Ja, mislim, zdaj, New Yorku se včasih rekel novi Amsterdam, ne? Ampak to je nepraktično dan danes. Ne? Tako da obstajajo posebni pritiski prav New Yorka, ne, da ne ameriška zvezna administracija spremeni svojo okoljsko politiko, je pa ob tem predsedniku to težko pričakovati, ker je v koaliciji z premogovnim in naftaškim lobijem. Ne. Ja, ni rečeno, da se v določenem času tudi ne bo kakšen impeachment zgodil, ampak kakorkoli že,
se mi zdi, da je zdaj ta cunami, ki je zajel ZDA, prišel do Evrope in da se celotna Evropa zdaj na nek način popularizira oziroma populistira, ne, populistično postaja do neke kritične mere. In zdaj Evropska unija pač mora zdržati samo sebe, ne, do točke obrata, v kateri bo spet naslednji val ameriške demokracije jo bo zajel. Ker jaz sem skoraj prepričan, da bo Amerika samo sebe pošlihtala, se pravi, da bo ujela spet svoj ritem. Ne. Ker to, kar se jih zdaj dogaja, je čudno, ne, in so, imajo pa toliko notranje demokracije, da se mi zdi, da bodo to debato izdebatirali. Ne. Govoriš o vitalnosti. O vitalnosti, ja. In evropska demokracija je bila vedno odvisna od ameriške vitalnosti, njene demokracije. In zdaj smo v nekem umestnem stanju, ko se dogajajo zelo nevarni trendi, definitivno. Ne? Če pogledaš to, kar Saša Vidmarjeva skozi zasleduje v Italiji, ne? Skozi salvinizacijo, ne? Potem, ko urbanizacijo pač že poznamo. Ne? In če Nemčija zdaj oslabi, smo res v kritičnem trenutku, ne? Zlasti tudi Slovenija, ne? Ker mislim, kam pa Slovenija lahko gre, če ni Evropske unije, ne? A ne? Bodo naši bližnji zavezniki, naše desnice mogoče utrjevali slovensko samobitnost, zlasti v Prekmurju. Ne? Bo Orban prišel, pa bo verjeten zelo, zelo pazil, da bo slovenščina funkcionirala. Ne? Pa kaj, do Budimpešte bo postal dvojezični napis, ali kaj. Ne? Skratka, to niso heci. Ne? Evropska unija nam dejansko prvič krije hrbet geostrateško, varnostno, pri NATO paktu, veš, če Jens Stoltenberg pride v Ljubljano, ne? Se teoretično vse lepo sliši, ampak nikoli ne veš, ali je prišel utrjevati mir ali je prišel orožje prodajati. Ne? Mislim, imam zmeraj neko dilemo. Medtem, ko pri Evropski uniji pa nimam. Evropska unija pa sama po sebi pa je vrednota. Ne? Sama kot politična formacija. Ne? Še zlasti, ko gledam to, kaj se jim v notranji debati dogaja v Angliji, ne? Ko zdaj se je oglasila v Guardianu ena parlamentarka angleška, je zelo lepo napisala, moji volilci so volili za Brexit, da. Lahko pa z gotovostjo trdim, da niso volili za revščino. In vse projekcije kažejo, da jo bodo bolj revni, kot so bili prej prvič. Ne? In drugo, kar je zanesljivo, vem, da tisto, kar so takrat volili, ni to, kar bodo zdaj dobili. Ne? Zato lahko govorite, ja, še en referendum, ne še en referendum, na vsak način je pa treba njim dati glas, ali taka varianta, kot se jo zdaj Tereza May ponuja. Ne? In če pogledaš, mislim, Tereza May, se človek ne ve, kaj si misli. Ne? V trenutku, ko bi jo najbolj moral skrbeti, na tisto kongres preplesala, ne? Na takte abo, ne? Abe. Mislim, ja, no. To je bilo nekaj tako čudenga. Ne? In zdaj pazi... Kaj, te aba moti ali da je plesala? Pa čakaj, čast Anglije je vedno bil dober pop, ne? Pa ne možeš ga jeti v Švedsko uvoziti. In to zlasti nekega iz 70-ih let. Ne? Ja, no, to je približno tako, kot če bi se britanska kraljica v Volvo to okrog vozila. Recimo, ne? Ja. To je dobra primerjava. Ne? Ja. Veš, in Slovenija recimo v opazujoča vse te trende v Italiji, na Mačarskem, v Angliji in tako naprej, mislim, da sploh ni dileme, si mora dveh stvari želeti. Ta trenutek recimo v luči Šarčevega odhoda v Nemčijo v petek. Ne? Da politika Angela Merkel oziroma da Nemčija obstane varuhinja Evropske unije in da Evropska unija tudi obdrži svojo formo in vsebino. Ne? To dvoje si moramo želeti, ne glede na karkoli. Ne? Bi bilo prav. Ne bo to najna današnja poanta. Hvala lepa.